pozdravljeni gledalke in gledalci, tokrat iz Trbiža, kjer smo bili priča odprtju retrospektivne razstave umetnice Marije Mije Mertl iz Martuljka. Umetnica ustvarja že vse od 96. leta, pravkar pa se je vrnila iz razstave iz Londona, iz Bolgarije, tokrat pa na Trbižu. Marija Mija Mertl prihaja iz Martuljka in ko vam jo bom predstavila, spoštovane gledalke in gledalci, mi ne zamerite, ker jo bom tikala, ker se namreč z Mijo že dolgo let poznava. Mija, najprej pa seveda iskrene čestitke ob tej retrospektivni razstavi tu v Trbižu. Najlepša hvala. Klementina, me veseli, da smo se po dolgem času zopet srečali. Torej, jaz sem že dolgo časa se ukvarjam s slikarstvom. Od leta 1996 dalje sem upisana v razvid samostojnih ustvarjalcev na področju kulture pri Ministrstvu za kulturo Republike Slovenije. Kot veš, sem bila dolga leta modna kreatorka in oblikovalka, potem sem svoje znanje razvijala v slikarsko smer. Na tem področju mi je nekaj pomagal tudi akademski slikar Frances Lana. Torej ustvarjam v tehniki olja na platnu, imela sem že veliko razstav, v zadnjem času bi morda poudarila razstavo v Bolgariji, v mestu Burgas ob Črnem morju, v galeriji Bogoridi. Tam se je zbralo zelo veliko ljudi, preko 200. Prišli so tudi predstavniki bolgarske vlade in posebno so jim bile všeč moje slike v obliki enakostraničnega trikotnika, ki jih delam v zadnjem času. Tvoj spekter je zelo širok. Na kaj pravzaprav vedno, ko pričneš ustvarjati, pravzaprav pomisliš? Je to trenutek, ki te nekje zazible, da bo nastala neka umetnost, ali kaj te pravzaprav preveva takrat? Torej, del odgovora si že povedala, točno tako, sicer pa v zadnjem času zelo rada ustvarjam motive iz vesolja, pravijo, da je tudi umetnost prevodnik med nebom in zemljo. Mi umetniki smo pa, bi rekla, mogoče tu zato, da te zadeve obeležimo. Torej, to so različne zadeve, imam simbolizem, nadrealizem. Vedno pa mi je najbolj všeč tista slika, ki jo naredim na zadnje. In to pot je motiv vesolja, seveda, ozvezdje Labuda. Kje ste se pravzaprav spoznali z današnjo ustvarjalko retrospektivne razstave v Trbižu Marijo Mijo Mertl?
No, pravzaprav sva se spoznala po naključju, ko sem bil prav tako kot likovni kritik na pred nekaj leti na slikarskem srečanju oziroma koloniji, ki je potekalo v hotelu Kristal, to je v Bohinju. No, kot mi vemo, na likovna srečanja pač prihajajo različni avtorji, nekateri upodabljajo naravo motive, ki jih tam pazijo, ne. Nekateri slikajo isto kot v ateljeji, ne. No, Mija Marija Ogrin mi je pa nekako, bi rekel, padla v oči, no, če tako direktno rečem, oziroma izstopala je potem, ker je želela recimo naslikati nekaj več, no, tisto nekaj več je bil motiv Krsta, neko Črtomira in pa Bogomile recimo pri Slapu Savico. In skratka, v nekem okolju, ne, je uspela, bi rekel, najti motiv, ne, ki ga ni naslikal noben od udeležencev. No, kasneje so pa sodelovala pri eni njeni samostojni razstavi in tokrat na tej retrospektivni razstavi. Dotakneva te retrospektivne razstave tu v Trbižu, v dveh, v spodnjem in zgornjem prostoru. Kaj vidimo v prvem delu in kaj v drugem? V prvem delu bi mogoče poudarila, ker sem narisala Franceta Prešerna, portret z njegovo muzo, Primčevo Julijo, potem je zraven Krst pri Savici, na kar je mogoče zelo zanimiva slika, tudi mogoče, če jo pokažete, dr. France Prešeren z svojo muzo Primčevo Julijo in Krst pri Savici. Potem se nadaljuje tale slika, je mogoče zelo zanimiva, ker mi je tole pesem recept za bogato novoletno solato poslal pesmi Irvin Fritz. In ta pesem je tako posebna in meni je vzbudila takšno zanimanje, ker je v tej pesmi ogromno simbolov, zato sem na to temo narisala tudi to sliko. Vendar za ozadje sem postavila, vsak si lahko po svoje razlaga, sicer je pa lahko mogoče bolj blizu pokažete besedilo. Torej z ilustracijo je bil zelo zadovoljen tudi gospod Irvin Fritz, zato mi je dal na sliko tudi njegov lastnoročni podpis. Našni retrospektivni razstavi v Trbižu, kamor je bila povabljena? No, razstava je zelo zanimiva. Tudi napisal sem, ne, da je za slikarko značilen zelo pester nabor motivov. Motivika je zelo pestra. So pa seveda veliko nekaj rdeče niti, ki jih lahko pač sledimo skozi celotno slikarstvo, ampak kljub tej pestrosti pa lahko rečemo, da je vsak motiv zelo veliko načrtno, premišljeno izbran. Likovni kritike ponavadi rečemo, da je to umetnik, recimo, ki slika iz sebe, za sebe. Skratka, slika tiste motive, ki v danem trenutku pomenijo nekaj več, neodvisno od pričakovanj, recimo neodvisno od morebitnih, bi rekel, želja po komercialnem uspehu. No, med temi, bi rekel, potezami, no, ki pa povezujejo našo slikarko po motivi, ki je simbolika, potem je malce nadrealističnega pristopa, prvinsko oziroma prvotno je bila pa Marija Mija Ogrin tudi modna oblikovalka, oblikovalka modnih oblačil in pa modnih dodatkov in mislim, da od tukaj pa izvira veliko ta njen izjemen posluh za barve, za lizanje potez, ker nekatere poteze so zelo natančno veliko podane, nekatere so sproščene in skratka iz te raznolikosti uspe ustvariti harmonično celoto.
Torej, kot uspešno ocenjujete današnjo retrospektivno razstavo tu v Trbižu? No, vsekakor, tukaj ni dvoma. Tudi otvoritev je bila izredno prijetna. Jaz nisem, mislim, da kot nikoli kritik sem zadovoljen, tudi prisotni, mislim, so istega mnenja.